Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v novem jesenskem pogovoru. V moji družbi lepo pozdravljam Marka Podgornika Verdeva, po novem tudi avtorja knjižne uspešnice, oziroma če je uspešnica, bomo še videli, ampak po branju bi lahko rekla, hkrati pa tudi uspešnega podjetnika in persono pravzaprav v Mariboru. Lepo pozdravljeni. Začnimo kar s tem. Ta knjiga, ki je danes tudi pred vami, je recimo temu pa ne dvignila prahu, ampak požela zanimanje bralcev. Mene pa zanima, kdaj ste prišli do tistega trenutka, ko ste si rekli, mogoče pa vse to, kar se mi v življenju zgodilo, je vredno, da prelijem črno na belo in da tudi drugi preberejo. Za knjigo, knjiga je bila moja želja že dlje časa, vendar sem nekako razmišljal, da bi opisal, ko bom upokojen, ko bom tam star 70 let, pa bom imel čas pisati. Se je pa zgodilo, da sva se spoznala z direktorjem založbe Beletrina, z Mitjo Čandrom, ki je me že na nek način poznal in mi je predlagal, da bi pa Beletrina želela o meni že zdaj napisati knjigo in evo jo. Kako se je bilo sprehajati po teh spominih? Zanimivo. Za eno besedo zanimivo. Na določenih trenutke tudi boleče, ker se nekaterih neprijetnih dogodivščin se spomniš in jih v bistvu, ko jih prilivaš v zgodbo, moraš dobesedno še enkrat podoživeti. Nekatere stvari so bile pa zelo zabavne, predvsem je bilo pa zabavno prebrati, ko je Davorin, pisatelj, s katerim sva knjigo pisala, to prelil na papir in ko nekako bereš pol svoje življenje napisano na papirju, je en poseben zanimiv občutek. A ga doživljate kaj drugače zdaj, če recimo, oziroma ste prebrali knjigo, zdaj odkar je išla spet od začetka do konca? Sem, knjigo sem. Želel sem prebrati tudi prav res tiskan izvod, tako da sem jo prebral, seveda. Zanimivo mi je, mislim, v fazi nastajanja sem jo prebral po moje že, ne vem, 20-30 krat in jo doživljam zdaj drugače kot nekdo, ki jo bere prvič. Verjetno pa bi lahko bila še daljša, ne? Ja, zanimivo je, da sva imela pogodbo za 12 avtorskih polj, kar bi pomenilo nekje 200 tiskanih strani. To sva prekoračila kar za 50%, knjiga ima 310 strani, plus tega, da sva nekaj poglavij izbrisala. Ja. Tako da bi lahko bila še kar precej daljša. Mogoče nadaljevanje. Morda pa res. Pravzaprav v tej knjigi pač moram priznati, da sem jo prebrala in ugotovila, da se res, da to, kar govorijo, res se popolnoma razgalite, ne? In tudi bralca pustite odprtih ust. Ste šli s tem zavedanjem tudi v izdajo konec koncev? Pa ni bila neka moja želja bralca pustiti odprtih ust, bolj je bila moja želja pokazati, da pač vsak človek živi svoje življenje, njegovo je, kar počne, naj počne in na nek način sem mogoče želel, da ljudje vidijo, da ljudje vidijo tisto celostno sliko, ne samo to, kot me ponavadi slikajo v kakšnih medijih, uspešen podjetnik, da vidijo, da se zadaj skriva tudi precej bitk neuspehov ali pa tudi kakšnih osebnih kako naj rečem, pripetljajo dogodivščin. Ja, nekih izzivov, ne, ki ste jih mogli premostiti. Pa ki te zaznamujejo vseeno. Ja, da ste prišli do tega, ker ste danes ste prehodili neko mnogo poti, oziroma pravzaprav eno svojo pot ste prehodili, ne? Ampak z nekakimi postanki, recimo temu tako. Tudi ko ste začeli na vodstvenem položaju kot direktor, ste bili drugačen, kot ste danes, ne? Tisti tipični direktori v kravati. Ampak iz knjige razbrati, da v tem se niste počutili najboljše. Res je. Na nek način vsi slikamo uspešne podjetnike, ne? Vedno v urejene, v obleki, v kravati in seveda, ko dobiš neko tako funkcijo, avtomatsko misliš, da moraš tudi ti spadati v neke te okvire. Jaz se v tem nisem dobro počutil, kravata me dobesedno utesnjuje in ne maram nositi. In sem si s časom pač začel dopuščati vedno več svobode, vedno bolj se mi je zdelo, da moram slediti sebi in da se ne morem pretvarjati, da sem nekdo drug, če to v bistvu nisem. Ampak, če se prav spomnim, ste napisali, da so vas malce po strani gledali, že ko ste samo malce bolj pisano kravato oblekli.
Ja, res je, na začetku pa človek, ne, jaz sem bil takrat star nekaj čez 30, ko sem postal direktor in seveda ne upaš si kar vehementno, zdaj pa evo, zdaj od jutri dalje bom pa vem, čist hlače, tako. Greš pač postopoma in pač preskušaš me, ne, jaz mislim, podobno kot otrok, ne, malo probaš, pa če ne dobiš po glavi, pač greš še naprej, ja. Počasi sem začel in se pač dopuščal vedno več. Ja, in zdaj ste, kjer ste popolnoma zadovoljni, da se lahko oblečete, kot se želite. Točno tako. In tudi v podjetništvu govorite zelo iskreno, tako v knjigi, kot tudi sicer, ne, Mikropolo velja za uspešno mariborsko podjetje, slovensko konec koncev, ne samo mariborsko, ampak pride v sponi in paci, tako kot v življenju. In tudi to, da ste zaključili leto mogoče slabše z izgubo, ne skrivate. Pa vendar vam je takrat bilo težko, ne? Ja, seveda je težko zaradi tega, ker če si prvi človek podjetja, si v vsakem primeru odgovoren za vse svoje zaposlene in ko je to naenkrat, tako kot je bilo nas lani na začetku leta okoli 170, je to seveda nek pritisk, ki si ga jaz vedno jemljam tudi osebno k srcu, dotakne se me. Nimam pa težav govoriti nikoli o svojih neuspehih, ja, ker se pa zgodijo. Jaz mislim, da je to nekaj čisto naravnega. Človek gre, pade, se zlomi, pa važno je, da vstaneš in greš naprej. Konec koncev ste pa iskali, ne, vzroke, zakaj je prišlo do tega in nekako ste se kar dolgo oklepali te želje obdržati vse zaposlene, ker podjetje je precej zraslo tudi na ravni zaposlenih ljudi, ne. Vendar na koncu ste ugotovili, da nekako bo treba tudi tu narediti nekakšen res. Nekaj ljudi je moralo iti, ne? Ja, res je. Mislim, da smo se poslovili od slabih 30 sodelavcev. Ja, v storitveni dejavnosti, tako kot smo mi, je pač največjo postavko med stroški predstavljajo plače in če želiš res varčevati ali pa privarčevati, pač moraš narediti tudi ta res, ne. In vedno je to, vedno imam v glavi neko misel, ki sem se naučil že zelo zgodaj. Ali pač, ko prije do take krize, ne smeš več gledati posameznikov, ne, gledati moraš celoto in pač takrat si vedno rečem, ali gre nekaj, ali bomo na koncu pol morali vsi. Ja, in to pravzaprav tudi zapišete v knjigi, ne, in tudi, ko ste prišli do tega, do te mentalitete, da sej zaposleni so odrasli ljudje, ki lahko poskrbijo sami zase, ne otroci, a ste jih nekako smatrali kot svoje, pa ne otroke, ampak skrbelo vas je ljudi? Ja, skrbi, mislim, ko si, če si direktor, si pač ti tisti, ki si odgovoren za vse in nekak sem doživljal ta poraz podjetja tudi kot svoj osebni poraz in seveda me za to zelo prizadelo. Ampak ni bil poraz, bil je samo nek padec. Tako je, tako je, res je. Iz padcev se lahko samo še potem vzdignemo. Mikropolo je pa postalo znano podjetje, kar mislim, znano v medijih, recimo temu tako, precej let nazaj, prav spomnim se nekega televizijskega prispevka na eni izmed komercialnih televizij, kako so lahko psi pri vas v pisarni. Se je kaj spremenilo v tem času ali je še vedno to dovoljeno? Še vedno je to dovoljeno. Kvečemo od tistih let nazaj, ko smo to začeli, to mislim, da smo se takrat prvič v medijih pojavili okrog leta 2016, to je zdaj že 8 let nazaj. Od takrat smo nanizali še kar nekaj ugodnosti za zaposlene. Kaj vse recimo? Moram pobrskati po spominu, vem, da imamo športne dneve, da smo naredili eno akcijo Družimo se skozi šport, kjer se zaposleni iz različnih oddelkov lahko med službenim časom grejo športati. Potem imamo fitness med delovnim časom, vodene vadbe, skrajšali smo delovni čas na 37 ur tedensko. Za tiste, ki se najmanj dvakrat tedensko ukvarjajo športom, smo skrajšali delovni čas celo na 35 ur. Tako da imamo kar nekaj stvari, pa še jih razvijamo. Ne morejo pa izkoriščati sistema, ne? Ste pozorni na to, da kdo ne bi? Jaz bom rekel, nismo toliko, ali pa nisem pozoren na to, da kdo ne bi izkoriščal. Verjamem, da, tako ste prej rekli, da nimamo v sebi otrok, da imamo v sebi odrasle, odgovorne ljudi, ki se pa zavedajo, da vse te ugodnosti pridajo ali pa so posledica tega, da smo bili uspešni, da smo nekaj zaslužili in da se en del pač dovolimo tudi porabiti zase. A želite tudi, tako kot sami prevzamete odgovornost kot direktor, da to nekako prepoznajo pri sebi tudi tisti, ki je recimo da zašuštral, ne? Spomnim se enega prizora iz knjige, da ste vprašali, kdo je to naredil narobe, pa ni bilo odgovora in ste rekli, ja, jaz sem kriv, ne?
Ja, generalno, kakorkoli razčlenjujem odgovornost znotraj podjetja, glavna zadnja odgovornost je vedno moja. Ko iščem krivca za kakšno napako ali pa za neko stvar, ki mi ni bila všeč v podjetju, je nikdar ne iščem za to, da bi na nekoga, Karol, ne? Ja, ja. Da bi rekel ti, ne? Zdaj boš pa kaznovan. Iščem jo predvsem za to, da vidim, ali je sistemska napaka, torej ali nam nekje pušča voda, ali je pač nekdo prejšnji dan preveč popil, ima mačka, pa je vodo pozabil zapreti. To razliko iščem in mislim, da ljudje bi morali večkrat se zavedati, da smo si za marsikaj v življenju ali pa da smo za marsikaj v življenju odgovorni sami in pač tudi prevzeti krivdo nase. Se mi zdi, da je to v Sloveniji zelo težko. Kako ste vi prišli do tega, da zelo manjka tega, da se samo refleksije? Če si priznam, da je izvodni greh vedno moj, potem lahko to spremenim, delam na sebi in naredim, da se mi to več ne ponovi. Če pa za vsako svoj fail krivim vreme ali pa ne vem, nekoga drugega, potem se z tega ne morem nič naučiti, ne morem iti naprej in verjamem, da se mi bo to vedno ponavljalo. Dotaknimo se še neomejenega dopusta. Ljudje si malce drugače predstavljajo, ampak to sem pa prebrala enem izmed intervjujev vaših, da pravzaprav sodelavcu dobri dopust. Je tako? Ja, mi zelo dosti delamo na kolegialnosti in vzajemnosti in pri tem neomejenem dopustu je tako. Ja. Če smo mi dva sodelavca, pa če boste vi prevzeli moje delo v tem času, ko bom jaz na dopustu, boste mi tudi dopust odobrili in seveda se potem tudi pričakuje, da bo to tudi vice versa. Pomeni pa to tudi nek bom rekel, odgovoren dogovor, če nekdo gre na daljši dopust. Naprimer, če bi jaz zašel na 4 tedne, za 4 tedne dopust, bi se mi dva dogovorila, da bom enkrat na dan dosegljiv za kakšne nujne stvari, da če pride do kakšnih, ki jih vi ne veste, da bova vseeno skomunicirala. Tako da moji sodelavci ta dopust zelo odgovorno jemljajo in pristopajo tudi do njega tako. In nekako imajo torej proste roke v dogovoru med sabo. Res je. Spoštujete to njihove dogovore. Tako, jaz verjamem, da vsak posameznik najbolj ve, kdaj rabi prosti čas in koliko ga potrebuje. Zdaj pa gremo še na tist bolj osebni del knjige. Poslovno pot sva recimo, da obdelala, čeprav se bom še malce vrnila tja, ampak vendar. Hitro ste rekli, da ste dojeli, da vas zanimajo moška telesa. Kaj se vam je takrat dogajalo kot mladeniče v glavi? Kako ste pravzaprav to doživljali? No? Zdaj, če se moram vrniti skoraj slabih 40 let nazaj, dobrih 30, ko je to še, če zdaj pogovarjava, so neki drugi časi, so še bili tudi časi prejšnje države. To je bilo zelo nesprejemljivo v družbi. In človek, ali pa sloh otrok, si vedno želi ugajati, želi si biti všečen, želi imeti širok krog, nek socialen krog. In mene je bilo pri tem sem predvsem strah stigme, ali pa strah, da bom ostal na nek način izoliran. Strah me je pa bilo tudi, ali pa bal sem se, da je z mano nekaj pač narobe, da sem neuravnovešen. In sem si to zelo dolgo časa tudi sam sebi skrival ali pa zatiskal oči, da je to pač neka, ne vem, so to neke misli, ki bodo s časom ste si prigovarjali, ne? Ja, da bo že minilo, ne? Da to, kar se v moji glavi dogaja, se mi je zdelo, da okay, ni čisto resnično, ker je samo v moji glavi. Dokler jaz nič ne naredim, sem na varni strani, ampak ja, potem s časom sem ugotovil, da se pač moram sprejeti takšnega, kot sem, da se nisem sam odločil za to, da to pač tako čutim in da ne morem proti sebi, da sem se sprejel in evo. Ampak kot mladenič, kot ste rekli, času še prejšnje države, verjetno niti niste imeli dostopa do nekih informacij, da bi lahko raziskovali in ugotovili. Ne? Danes, mislim, družba je še danes zavrta, kaj šele takrat? Danes je bistveno lažje. Ne? Danes odpreš računalnik, greš na splet, na tipkaš, kaj te zanima, ali pa vprašaš AI, ne? Pa dobiš vse podatke leta tam 90, 88, prejšnjega stoletja. Ni bilo ne interneta, ni bilo ne mobilnih telefonov, ni bilo ne pornografskih revij, ničesa, ni bilo, ali pa vse v Jugoslaviji ni bilo tega. Hkrati pa sicer navajate, da
so bomo šeč moš, lepa moška telesa in lepa ženska telesa. In pravzaprav izkusili ste obe te plati. A lahko kje povežete usporednice pri tem, recimo? Ha, pa ne bi jih želel vleči, zato ker se mi zdi, da ženska pa moška energija je nekaj čisto drugega. In ko me masih dome vpraša, ja, če lahko, če naredim kako primerjavo, pa vedno rečem, da ne želim delati, zato ker ne moreš primerjati, to smo pač moški, moški, ženska je ženska in bilo bi nepošteno do enega ali drugega, da bi delal zdaj neke vzporednice ali pa celo razlagal, kje je, kaj boljše. Vsako je na svoj način fenomenalno in v obeh, z obema spoloma lahko zelo živo. Kako se pa dinamika partnerskega odnosa razlikuje? Dinamika partnerskega odnosa pa se na nek način razlikuje. Zelo poenostavljeno povedano, ko me kdo vpraša, rečem, to je pač tak, zdaj živeti z moškim, primerjam s tem pa rečem, veš, to je tako, da živiš z najboljšim prijateljem, samo v poslu še gre z njim. Torej, manj zakomplicirano bi lahko rekli. Jaz bi rekel zelo, zelo manj, ja. Je pa res, da seveda, tako niso vse ženske enake, niso vsi moški enaki. Moj mož Gašper je pač oseba, ob kateri se počutim zelo fri, svobodno in res tako, da živim z najboljšim prijateljem, samo da še grem pa z njim v postelju. Ja, tudi to svobodo precej omenjate v knjigi, da vam je ključnega pomena. Iščete nekako to pravzaprav v vseh razmerih, ki ste jih imeli, no? Jaz generalno moram reči, da si želim biti svoboden, pa ne samo v nekih razmerih, pa tu ne govorijo zdaj o seksualni svobodi, da ne bodo narobe razumeli. Ampak enostavno človek. Generalno o svobodi in celo svoje življenje gledam na to, da si želim biti svoboden tako v odločitvah, kaj počnem, v odločitvah, kaj delam s svojim telesom, v odločitvah, kako zgledam, v odločitvah, kako vodim podjetje. Nekak se mi zdi neumno slediti slepo nekim nenapisanim pravilom, ki jih je družba postavila še, ne vem, stoletja, tisočletja nazaj, zakaj bi se morali ravno po njih ravnati, če pa ne vidim nobene prednosti v tem. Ali pa logične razlage, recimo. Ali pa logične razlage, zakaj ne bi smel direktor biti potetoviran. Nikoli ne pridem do jasnega odgovora, zakaj ne. Zato, ker bi drugi tak rekli, ali pa ker drugi tak pričakujejo, to za mene ni odgovor. In si pač res probam vzeti svobodo, kjerkoli si jo lahko. Ja, vaše telo je vaše platno, nekako tako, ne? Preko 40 ste bila? Ja, mislim, da je že več, ja, več kot 40 je, okoli 120 ur. Je bila vsaka premišljena, katera nepremišljena, vsaka s svojim namenom, nekateri pravijo, vsak moj tatu ima globok pomen. Doben moj tatu nima globokega pomena, sem pa vseeno želel z njimi si dati neke spomine na nekatere pretekle stvari, ali pa na nekatere osebe. Tako da imajo vsi nek, vsi imajo svoj zakaj, nimajo pa nekega, ne vem, da bi zdaj neke simbolike ali pa globih pomenov. Katerega morda obžalujete? Ne, nobenega. Tudi piercinge imate? Res je. Težka odločitev? Ne, mislim, mogoče na začetku je malo, ne morem reči težka, bolj pogumna odločitev, ker te je pač strah seveda, ne, če se prebadaš na določenih delih telesa. Ampak ja, zanimiva izkušnja, bi jo ponovil. Če pa greva še spet do knjige, nekatere osebe poimenujete z imenom in, z imenom, ne, priimkom, ja, ampak vemo, za koga torej gre, ne. Tudi nekdanje partnerje, konec koncev. Nekatere osebe pa so prijatelj z veliko začetnico, stric, teta. Kot bralca me zanima, zakaj je tako. Je prišlo tudi do kakšnega poskusa ustavitve izdaje knjige? Ja, jaz sem knjiga, ko sva z Davorinom pisala, je bil že čisto na začetku moja želja, da knjiga ni maščevalna do nikoga, torej nisem želel narediti neke senzacije, da bom pa jaz zdaj izdal, s kom sem šel v posteljo, kdo mi je kaj slavega naredil. Zato sva se probala zelo, oziroma precej izogniti govoru o drugih. Razen tam, kjer pa se to ni dalo, oziroma je to preveč vplivalo na moje življenje in so nekateri ljudje morali biti omenjeni, ampak se mi je vseeno ni zdelo pomembno govoriti o njih, bolj o njihovih dejanjih in kako so vplivala na mene. In zato te ljudi, o katerih na nek način slabo govorim ali pa
so mi slabo naredili, nisem želel, da jih da širša javnost ve, pač kdo so, ker ni pomembno. Je kdo izmed ljudi poskušal staviti izdajo? Ja, stric in teta sta v bistvu naslovila na založbo kmalu, oziroma še pred izdajo že en odvetniški dopis, da ne dovolijo pisanja o njih in o družini, ampak že itak niso bili omenjeni z imenom. Je pa res, da sem svoj rojstni primer zaradi tega izbrisal še iz izdaje knjige. Izdaje knjige z naslova za to, da je še manj možno povezati, za koga gre. Ker mi to res ni pomembno. Ampak to vas ni ustavilo, ker to je vaša zgodba, ne? To je moja zgodba, govorim o sebi, nekateri ljudje pač življenje pridejo in se jih ne moreš čisto izogniti, čeprav bi si jih mogoče želel. Ste te ljudi, ki ste jih poimenovali z imenom v knjigi, tudi poklicali, povedali o svojih načrtih, povedali, da so omenjeni, ker so bili pomemben del vašega življenja? Generalno, v glavnem vse, ja. Zdaj Krisa, Filipa, ker nista iz Slovenije, nisem, ker tudi sta iz tujine in je nemogoče, v bistvu, tisti, ki ne poznate, tako ne morete ugotoviti, za koga gre. Z Matejo, naprimer Mateja, ki je omenjena moja bivša žena, je pa tudi že pred izdajo vse svoje, vse, kjer je omenjena, prebrala in tudi sva se o vseh stvarih pogovorila, da so napisane res tako, da je tudi njej kul oziroma všeč. Da se ne počuti neprijetno, ne? Točno tako, ker nisem želel res, ne, s knjigo, to pa je bil res naj... Niti malo ni bil namen, da bi nekoga v knjigi blato ali pa kazal s prstom nanj. Sledi kratek premor. Gledalke in gledalci, ostanite v najini družbi. Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni nazaj v jesenskem pogovoru. V moje družbi je še vedno Marko Podgornik-Verdel. Prej sva govorila o vašem, pravzaprav bivši oziroma nekdani, je lepša slovenska beseda, ženi, s katero imate tri sinove. A ne? Kako pa je bilo njim ob nastajanju knjige in pa tudi po izdaji? Nekako čutim v knjigi, da vas podpirajo, pa vendar ste nekako ves čas odkrito, ne, govorili z njimi v vseh teh obdobjih vašega življenja, tudi malce bolj temačnih. Res je, moji otroci veliko stvari vedo, z njimi se vedno odkrito in odprto pogovarjava, oba z Matejo. V knjigi je nekaj stvari, ki jih niso vedeli. Zdaj jih vedo. Zdaj jih, ja, ta mlajša dva jih še ne vesta, prebral je zaenkrat samo ta starejši. Vprašal sem jih, ali želijo, da jim vse povem, ali bodo raje prebrali iz knjige, pa so se odločili, da bojo prebrali v knjigi, da jim bo bolj zanimivo. Tak da, ampak večino stvari ve. Kakšna je bila recenzija najstarejšega, torej, ko je prebral? Najstarejši, ko je prebral, mi je samo napisal top, prekratka. Da, ja? Tista poglavja, ko so torej ostala v predalu, mogoče res dobijo. Da, še dobijo, kdaj ja, gledajo ljud sveta. Kako pa je bilo vašemu sedanjemu možu ob nastajanju knjige? Vam je kdaj pomagal kaj? Oziroma se je počutil nelagodno, ko razkrivate kakšne vajine osebne zgodbe, recimo temu tako? Gašper je bil zelo zadržan na začetku. Predvsem se ni razumel, zakaj moram res vse napisati. Ampak moj odgovor je bil, da jaz sem vedno človek, ki ne znam biti polovičarski. Ne? Ali grem full in, ali pa ne grem. Ne znam, ni. Za nekatera poglavja sva debatirala, ali bi jih spustil, ampak sem rekel, če jih spustim, potem se nekaj zamolčal in potem nisem dal sebe v knjigo. Tako da je bil zelo skeptičen, jo je pa seveda prvi prebral. In ko je prebral, je rekel, sej ni nič tako hudega, čisto kul je. Je zvenelo prej ob nastajanju, da bo bolj huje, no, recimo. Ja, tudi. Zato, ker nisi predstavljal verjetno, na kak način bo to zapisano. Ne? Saj v knjigi je veliko stvari zapisanih na tak način, da po eni strani povejo vse, pa po drugi strani pa ne povejo nič. Tako da, ni vseeno ne tak v detajle. Nekako zdaj, odkar je knjiga izdana, nekateri povzemajo kot provokativno. Čemu bi to pripisali? Prav to besedo, zakaj? Kaj v knjigi bi vi ocenili kot provokativnega? Jaz mislim, da, oziroma koliko sem ugotovil iz pogovorov z ljudmi,
jo provokativno predvsem dojemajo tisti, ki je še niso prebrali. In jo sodijo po naslovnici. In jo sodijo mogoče po enem tistem noter, ne, v tisto črnom, z tisto masko, pa slečen, ko je en odlomek tudi na platnicah. In mislijo, da je zelo senzacionalna. Pa mislim, da knjiga ni, no, da res gre v neke stvari, ki so mogoče marsikomu wow ali pa zelo ekstremne, ampak vseeno ni point, kaj sem naredil, bolje point, da pač lahko to naredim, ker je moje življenje in pa čisto tako. Mogoče komu tudi olajša konec koncev, ne? To je bil tudi glavni namen. Ne? Glavni namen je bil, da tako kot smo na začetku rekla, ne, v 90-ih, 80-ih nisi imel kam pogledati, ne, in nisi imel koga vprašati, vedno si mislil, da, pa vsaj jaz sem mislil, da sem edini, ki se mi to dogaja, da je zato z mano nekaj hudo narobe. Potem pa z leti spoznaš več ljudi, vidiš, da so ekstremi še hujši od tega, kar si ti imel sebe za ekstrem, pa se nekako pomiriš, pogotoviš na koncu pri 50-ih, da si pa čisto ok, da so še veliko hujši od tebe. In je ta knjiga pač res tudi na nek način namenjena ljudem, da se nekje najdejo, ne mogoče v mojih zgodbah direkt, ampak pač v tem, da niso, da okolica ne sprejme, da se sami ne počutijo, pa vidijo, da aha, nekdo je, Marko je pa to že dal skozi, pa je danes tu zdrav, uspešen in mu nič ne manjka. Ja, ker drugačnost ni nujno slabo, lahko je pozitivna, pa ne. Nekako ste se pa javno, če rečemo, temu razkrili kot človek, ki torej ljubi ženske in moške s tisto fotografijo na družbenih omrežjih, a ne, s Krisom. Takrat jaz verjamem, da vam je telefon precej brnel, ampak verjetno in pozitivnih in negativnih. Kako je bilo tisto obdobje? Tisto obdobje ni mi telefon toliko brnel, bila je neka, nastala je neka tišina, če se prav spomnim. Nastala je neka tišina, ljudje so bili, se mi zdi, da takrat kar v mogoče v nekem šoku, predvsem v tem, da sem si upal kar tak napolno, ne začeti. All in, kot ste rekli. Ja, all in, ne, ker ne samo, da slika, da se začenjam pojavljati na Facebooku v družbi nekega moškega, ampak da je kar prva slika erotično poljubljanje na vrat, celo umetniška fotografija je bila tisto. Potem slišiš od ostalih ljudi, od ostalih dobivaš potem, od nekaterih seveda potrditve, od nekaterih zgražanje, ampak bil sem vesel na koncu, da se je vse to tako razpletlo, ker pač spoznaš prave obraze. Nekako ste takrat rekli, naznanil sem to, da ljubim moškega, naznanil sem to, da se ločujem z ženo, ne? Je bilo tisto obdobje, tega nekako se mi zdi, da v knjigi ne omenjate, ampak tudi psihično težko? Zelo, zelo. Zelo je bilo težko, ker se je ogromno stvari dogajalo. Tudi v službi sem slišal, da ne omaknem to vse spleta, da bom uničil podjetje. Bilo je težko, ločito je bila od otrok, sem šel na razen. Bilo je eno tako, moram reči, vseeno temačno obdobje. Zanimivo mi je tudi, da zelo iskreno spregovorite o prepovedanih drogah. Zakaj ste se odločili, da to poglavje svojega življenja mestite v poglavje v knjigi? Ker je to del mene, pa zato, ker je to javna tajna, ne? Zato, ker je drog v slovenskem prostoru bistveno več, kot si predstavljamo ali pa predstavljajo. In se mi je zdelo, da pač veliko krat kažemo, na koga s prstom je ta, ne, pa uporablja kokain. Sem želel, da mogoče ljudje vidijo, ja, tudi na to pot človek lahko pade, čeprav, če bi se pogovarjala nekaj let nazaj, bi svetu prisegel, da se meni kaj takega ne more zgoditi, ampak ko se ti v življenju neke stvari pač podrejo in če se podirajo v nekem zaporedju, se ti lahko zgodi tudi kaj zelo hudega in želel sem spet, padel sem, ja, priznam, zelo fejst, ampak sem se tudi pobral. Je droga precej dostopna, bolj kot si mislimo? Zelo, zelo. Zelo, zelo dostopna na vsakem koraku. Ampak nekako ste se iz tega najhujšega brezna pobrali? Ja, mislim, druge so za mene zdaj pač obstajajo. Ne bom rekel nikoli več, niso pa več
nekako stalno prisotno v mojem življenju. No. Mm. Zakaj pa ne? Kdaj ste ugotovili, mogoče, če se še tega obdobja dotakneva? Ja, ravno v tem času, ne, ko me je nekako odvisnost, ko sem začel ugotavljati, da je kar velika verjetnost, da postajam odvisen, to me je zelo psihično dotolklo, ker sem verjel, da meni se pa to ne bo zgodilo. In od takrat dalje je bil to za mene znak, da stop. Tudi pravzaprav izgorelosti govorite zelo, zelo iskreno. Se mi zdi, da mogoče se to nekako skriva pri uspešnih posameznikih, da pride do to vrstne bolezni, ker to je bolezen, mogoče ne v fizičnem smislu, zlomil sem si nogo. A ste mogoče tudi vi doživljali na drugačen način, oziroma še pred leti govorilo, kaj pa je to izgorelost, to je mogoče za nekoga, ko se mu ne da delati bolezen? Ja, res sem imel napačno predstavo o tem, zlagano. Verjel sem, da je to bolj fizična izčrpanost, ne pa mentalna utrujenost. In dokler tega ne doživiš, ja, ne moreš vedeti, kako hudo je. Verjamem, da je tega precej ali bistveno več, da predvsem moški o tem ne govorimo, na žalost. 10 dni nazaj je en od slovenskih podjetnikov naredil samomor. Verjamem, da zagotovo iz duševne stiske. Ne vem sicer vzrokov, ampak moramo se več pogovarjati o tem zaradi tega, ker to se nam zgodi, v družbi smo slikani kot uspešni in tak fail, ko naenkrat več ne veš, ne znaš, ne moreš, ko so pritiski ogromni, se pa človek zlomi. In takrat edino prav, da o tem javno ali pa na glas začne govoriti, zato da si poišče pomoč in da se začne zdraviti. Ja, rekli ste, navzven smo videti uspešni, srečni, pač konec koncev ste javna oseba, tudi osebno vas recimo spremljam v zadnjem obdobju let in zdaj, ko sem prebrala knjigo, sem ugotovila, kaj pravzaprav se je vse v tem obdobju v vas dogajalo. Čisto nekaj drugega, kar smo videli. Ja, se to je en namen, ne, v podjetnikih vedno, ne, tudi če boste naredili eno objavo, boste v meni brali ali da sem peder ali pa da tak ali tak. Smo vsi uspešni, ali krademo, ali imamo botre, ali nam je nekdo pomagal, ali pa delamo z državo. Ne? Nikoli noben podjetnik v Sloveniji ni zaslužen za svoj uspeh sam. In s knjigo sem želel povedati tudi to, da ljudje vidijo, da imamo mi vsi tudi svoje življenje, v katerem se pa lahko dogaja res oh in wow. In da tudi v podjetništvu bijemo veliko krat bitke, travme in nam ni enostavno tako zgledano zven. Ja, in tudi nasmeh na obrazu je lahko v bistvu v resnici depresija, ne? Ja, zato ker, ne, ko ti stopiš pred kadarkoli je kaj slabega, stopiš pred svoje sodelavce, stopiš pred svoje poslovne partnerje. Predstavljajte si, da pridem v službo pa rečem, zajebali smo, jutri propademo, ne, ljudje bodo pobegnili, moraš skozi dajati vtis trdne, močne osebe z jasno vizijo, z jasnimi cilji in s prepričanostjo, da veš, kaj počneš, čeprav si včasih znotraj popolnoma sesut. A je bila tudi knjiga na nek način, v knjigi tudi pišete, da obiskujete terapevta in to ste tudi že povedali, tega se ne sramujete nasprotno, ne? Tudi samo pisanje terapija? Na nek način morda ja. Predvsem zato, ker, tako kot sva rekla, večkrat bereš in ko bereš sam sebe, ja, vidiš, da pa vse to sem si že povedal, to že imam neke note, daj, večkrat se spomniš pač na, večkrat te opomni na neke stvari in meni je pomagala. Ja, menili ste, ne, da čisto na začetku pogovora, da včasih je bilo težko se teh dogodkov spomniti in zdaj ste jih mogoče na neki ravni na novo predelali. Ja, res je, sploh droge. Ne? Droge, ko sem prvič prebral, sem imel kurjo kožo, solzne oči. Sam sebi sem se gnusil še enkrat, ko sem to bral, kak sem sploh lahko to in ta, mislim, ta del recimo sem prebral v knjigi. Ne vem, če vse skupaj trikrat, ker se ga izogibam. Vam je neprijetno tudi vam. Zelo neprijetno. A to je en del neprijeten, ki bi ga rad pozabil, ampak ne morem. Pač tu je in je. Spomnim se, ko ste tudi takrat razkrili, ste se širši javnosti s to fotografijo, ne? Kako pa je bilo z starši? Starši ni bil nek problem. Starši so to sprejeli. Poznajo me, vejo, da v življenju se znajdem, da kakoli je, jaz bom že pregrizo in ni bilo nič nekaj posebnega.
Pravzaprav, če lahko izdam iz knjige, ne, mama vam je odgovorila, vem. Ja, mama je, ampak mama je zvedla že tam še v času, v prejšnjih časih. 30 Kljub temu, da niste odkrito do nje pristopili in ji rekli, ne? Ja, mami sem napisal v pismu takrat, zakaj ne bom izdal, piše v knjigi. Ja, nekak me je bilo strah takrat, tako kot sem rekel, samega sebe, potem pa seveda še, da me bo sploh kdo sprejel in mama se mi je zdelo, da če me mama ne bo sprejela, ne, nisem si znal predstavljati, no, kaj bi sploh bilo, ampak mama je rekla, ja, se si mislim, oziroma nek v tem stilu, ja. In verjetno je to ključno tudi danes in verjetno si želite biti tudi vi tak oče oziroma ste, da otroka podpreš vsem tem, kar je. Ne? Zagotovo, jaz mojim otrokom vedno govorim, naj bojo odprti in da če so oni zadovoljni, sem jaz zadovoljen in da mi je popolnoma vseeno, koga si pripeljajo domov. Jaz se včasih se hecam, pa rečem, pa tudi če s lunom prideš. Kako pa poteka zdaj ta dinamika? Otroci sicer so že starejši, niso to več malčki, pa vendar dve družini. Kako funkcionirate? So pri vas kdaj več dni? Kako? Življenjska dinamika zdaj me zanima so, pravzaprav. Zdaj so že tako veliki, da nočejo skoraj več priti. Ta starejši je dopolno 20 let, par dni nazaj. Tako da študira v Ljubljani, živi s punco, tam je v bistvu... Že ima svoje življenje na nek način. Že ima čisto svoje življenje, ta srednje je 17, tam ali 14. V bistvu so to že taki najstniki, da imajo svoje punce in vikende in prosti čas preživljajo raje z njimi. Smo pa mi zelo povezani in še zmerom z Matejo pravila, da smo širša družina, se še zmeraj vsi skupaj. Tako da se na vseh družinskih rojstnih dnevih in to gremo vedno še kot... Razširjena družina, torej midva z Gašperjem, Mateja z njenim Nejkom, pa vseh pet otrok, pač skupaj. Zanima me, a ste kdaj, oziroma so otroci kdaj pristopili do vas, pa so rekli, da se, pa ne spravljajo na njih, ampak da se počutijo neprijetno zaradi vas, zaradi vaše iskrenosti, ne zaradi vas, ja, recimo vem, temu, ja. Tako, da se ne bom napačno izrazila. Ne, večkrat me je bilo strah tega, da bojo otroci doživljali razno razne pritiske. Tudi na nek način ta ideja z zbrisanjem rojstnega priimka s knjige se mi je zdela v nekem trenutku dobra, tudi zaradi zavarovanja njih, vseeno. Ampak z otroci smo to predelali, otrokom sem povedal, da njihovi vrstniki niso hudobni, da če že je kdo hudobno, so hudobni, to starši teh vrstnikov. Otrok sam... Po sebi ni škodoželj, ne? Raz, dokler mu starš doma ne pove, da je z mano nekaj, da bi naj bilo z mano nekaj narobe, otrok tega tako ne dojema. In otroke sem naučil, da se znajo braniti sami, da vem, da mi je ta starejši enkrat z osnovne šole še, no, to je zdaj že nekaj časa, nazaj, ja. Povedal, da je bil nekajkrat... šikaniran, ampak se je znal postaviti zase, pa v bistvu zaključiti tistega. Strani otrok, kaj pa učitelj? Strani učitelj pa ne, ne. In moram reči, no, tudi, da otroci mi večkrat rečejo, da so ponosni name, da so ponosni, da sem njihovo oče, tako da nimamo, mislim. In jaz sem ponosen na njih. Tako da očitno ste to delo opravili zelo dobro. Upam. In naj tako ostane, ne? Konec koncev smo starši vse življenje. Ja, res je. Zanima me to obdobje potem z Gašperjem, ki ste ga spoznali in zelo hitro je vajno razmerje tudi napredovalo, ne, če se ne motim. Kako pa ne moremo mimo, vem, da govorite, da pač leta so zgolj številka, ampak ne moremo mimo tega, da je mlajši od vas. Je bilo problem pri sprejemanju vašega partnerstva zaradi te razlike v letih, mogoče tudi pri njegovih bližnjih? Ne, morda je bilo na začetku malo tistega enega zdravega vprašaja, ne, kaj je zdaj našo nekega starejšega, ampak ko so me njegovi bližnji in družina, prijatelji spoznali, so vsi bili ok, čisto cool je in mislim, da nismo niti enkrat se o tem pogovarjali, da bi med nama bila, da bi znal biti to sploh problem ali težava. Ker verjetno se tudi počutite pravzaprav nekako mlajšega, ker tudi to energijo izžarevate, ne?
Jaz se nikoli nisem počutil starega, v glavi ostaneš vedno mlad. S telesom se trudim ohranjati mlad. Kul mi je, mislim, imam tudi to, da je Gašper 20 let mlajši. Imam nek občutek, da je stara duša, tako da nimam občutka, da sem... Našla drug drugega, ne? Točno tak. Kako pa to, da je tako hitro prišlo do poroke? Enostavno bilo je to. Moram reči, pri Mateji se je zgodilo enako. Jaz sva se po enem letu poročila z Gašperjem, sicer še malo prej. Ko z nekom pač vidiš, da začneš takoj skupaj živeti in da je življenje fajno, easy, da v bistvu ti je vse cool, potem pač je bilo tisto, zakaj ne bi tega še nadgradila. Greva še nazaj v podjetje. Spomnim se tistega oglasa, ki ste ga objavili, ko ste se nekako prelevili v več vlog, a ne, zaposlitveni oglas. Menda je bil uspešen, ker ste dobili prijave. Ampak poživel je pa nekako zgražanje. Kljub temu, da takrat, mislim, smo v letu, ko ne vem, zakaj bi kaj takšnega poželo zgražanje, ne? Vedno je tak, ne. Mislim, ta oglas je imel rekordno število ogledov, mislim, da je bil več kot 200 tisoč krat pogledan in tudi 95% vseh komentarjev, ki jih je pa res v tisočih jih merimo, so bili wow, pozitivni. Vedno se pa najde nekdo, ki... Ampak to se na vseh področjih se misli. To je kadarkoli in sploh ugotavljam, da kadarkoli delaš nekaj, kar je mejno, pa mogoče ne ravno mejno, ampak kadarkoli probaš premakniti meje, kadarkoli probaš stopiti izven okvirja, Slovenci tega ne maramo. Mi imamo radi, da so vsi znotraj, tako da ja, ne bi kdo malo, ker samo nogo da ven, pa ga že tako, pa ga tako je šibo. Tako da ja, kadar delaš pomembne stvari, se vedno najdejo ljudje, ki bojo kontra. Se mi pa zdi, da je to tudi neko priznanje, ne? Ker če ti narediš neko glas, ga objaviš, pa ni dobenih ne negativnih, ne pozitivnih, pomeni, da nisi naredil nič kaj posebnega. Se, če se predstavljam, je bil tudi nagrajena, ne, oglas? Ja, oglas je dobil nagrado za pozitivno vpliv na slovensko družbo. Hkrati pa je bil, vaša nagrada je pa bila poziv po odstopu, ne? Tako, hkrati sem pa dobil od tete tudi poziv, da odstopim, ampak jaz mislim, da to več pove o njej, ko o meni in o glasu. Vrniva se na to izgorelost, ko ste prej rekli, da želite o tem govoriti. Če se prav spomnim, vse to ste tudi že pred knjigo, če se ne motim, govorili o tem, da ste se v avto začeli nenadno tresti, da niste vedeli, kaj se dogaja, da ste klicali reševalno vozilo, ki vam ga sicer niso poslali, potem je prišel Gašper. Kako se je ta zgodba pravzaprav takrat odvila in kako ste nekako izplavali iz tega, je rečeva temu tako, oziroma še vedno plavate? Ja. Zgodile so se nekatere stvari, ki so v knjigi zdaj opisane, da ne bom predolg. Ne smeva vsega, niti poveda, preberite. In en dan je enostavno občutek nemoči bil tako močen, da mi je vse, ne znam niti prav opisati. Bil je občutek totalne nemoči, nesposobnosti. Spomnim se, da sem se ja pripeljal pred firmo, in da ni bilo šans, da stopim z avta. V tistem trenutku, če hvala Bogu, da imam otroke, ker bi si lahko naredil tudi kaj hujšega, po moje. Takrat sem klical, potem ja nisem mogel z avta, kričal sem, tresel sem se, vem, da sem lahko si hvala Bogu poklical urgenco. So rekli, ja, da moram nujno priti, ampak da ni to za rešilca, logično se je. Nisem bil v življenjsko nevarni situaciji. Potem je Gašper prišel, me je peljal na psihiatrijo in res sem imel močen občutek, da moram nekam se skriti, pa ne zato, da bi bežal od nekih težav, ampak zato, ker nisem imel več nobene moči. Prosil sem tam, da me zaprejo na zaprti oddelek, kar so mi odsvetovali, ker so rekli, da mi bo drug dan žal, da jim bom prosil, da me spustijo ven. Tada so me potem spomirjevali, sem prišel k sebi, taka epizoda se mi je zgodila potem še enkrat. Tega ne privoščim res nikomu, zato še posebej vem, kako hudo je, ko si v taki stiski.
Potem nič, potem sem se odločil za psihiatra in psihiatrično pomoč, tableta, zdravila, mir, delo na sebi in knjiga je vmes nastala. Sledi še en kratek premor gledalk in gledalci, ostanite v najni družbi. Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni nazaj. V moji družbi je še vedno prijeten Marko Podgornik, ker govoriva o vašem življenju in o vaši knjigi, kjer tudi govorite oziroma napišete ogromno tega. Spomnim se, da me je precej pretreslo tudi nekako smer občutek oziroma jasno nakaže na to, da ste se tudi bali za svoje življenje v obdobju. Kaj se je dogajalo? Ja, zdaj vsega ne bom izdal, ne? Da bo zgodba malo bolj zanimiva, ampak lahko povem, ja, da je bilo kar v nekem krajšem časovnem obdobju od ene osebe resnična grožnja po življenju, celo taka, da smo to prijavili policiji dvakrat, da je tudi kazenska ovadba iz tega nastala. Jaz sem pa takrat živel res v strahu, ja, da me bo nekdo nekje pričakal z pištolo in bo mojega življenja konec. Tako da sem se opremil, ampak s čem se pa pustiva za bralce. Za bralce. Ne tako. Za gledalce, ampak bralce. Tako, za bralce. Ste naredili mogoče kakšno neumnost pod vplivom drog? Se pravi, to poglavje posujete in tudi sami ste rekli, da vam je neprijetno ob branju, pa me zanima tako tudi mogoče izven knjige, ker pač vsega ne morete zapisati gotovo, ne? Se spominjate tega obdobja, kot da ste res naredili kakšno neumnost, no? Mislim, zagotovo sem naredil neumnost, sploh tam, kjer bodo bralci videli v tisto poglavje, ki govori o drogah, ki govori tudi, zakaj droge in zakaj je v gej svetu ali pa v gej okolju teh drog več. Zagotovo sem takrat naredil neumnost, ampak ne v smislu, da bi prav neko dejanje bilo neumno, bolj v smislu, da so mi takrat določene zavore popustile in da nisem ravnal tako, kot bi moral. V zvezi z lastnim zdravjem, recimo. Kljub temu pa, pač verjetno se je vse odvilo tako, kot se je, zato ste danes tukaj. Ne? Če bi bilo drugače... Ja, mama mi je rekla, da, da jo bo strah brat. Ne? Torej, mama ni dobila pred... Ne, mama jo je htela na skrivaj nekje zvohat, da bi brala, pa je ni. Je dobila potem tiskan izvod, je ga je takoj prebrala in mi je rekla, da jo je bilo strah, ampak jaz sem vedno rekel, glej, danes veš, da sem tu. Vidiš me, zdrav sem, tako. Čisto ok sem, mimo je vse, kakoli v knjigi boš prebrala, vedi, da je mimo. Da, če je bilo še ne vem tako hudo, ja, bilo je, ampak danes je mimo. Je bila začudena? Ali je tudi to že malce sumila vse v ta poglavja? Ni, kar precej stvari ni vedela. Rekla je, da je bilo za njo branje izrazito težko kot mamo, ampak da je zelo ponosna. Sploh zato, ker prvič o tem govorim, drugič pa, ker sem splaval iz vsega ven in grem naprej. In ste tu, kot ste rekli, zdrav in srečen, ne? Tako. Tudi v spolno prenosljivih boleznih v knjigi nekako iskreno spregovorite. Ja, zdi se mi, da spet tako kot vsem ostalem, če se ne bomo o stvarih pogovarjali, bodo vedno ostale tabu. In stvari, ki so tabu, so neznane, o njih ne vemo in če o njih dosti ne vemo, imamo napačne predstave. Napačne predstave pa spet vodijo v neko nerazumevanje, v napačno dojemanje ljudi in zato se mi zdi zelo pomembno nekatere stvari razjasniti, dati piko na i in povedati stvari tako, kot so, pa spet izhajam iz tega, ko je mene nekaj od tega doletelo, sem mislil, da umiram, da je konec. Nisem imel kam koga vprašati, da mi pove osebno, kak je pa zdaj z nečim živeti. In zato sem se odločil, da tudi to dam v knjigo, da nekdo mogoče, ali ena mama, ali nekdo, ki ga bo nekaj doletelo, vidi, da se da. Takrat vas je skrbelo ne samo za zdravje, tudi za nekako, da bi informacije prišle v javnost, če se prav spomnim, ne? Ja. Ja, takrat me je bilo, ker se sam nisem znal sprejeti ali pa sprejeti te bolezni sploh, sem imel občutek, da se me bojo ljudje začeli izogibati,
da bom v bistvu ostal čisto sam. In se mi v tistem nekem prvem obdobju, pa seveda še, ne, vsak ti reče, od tistih, ki si jim pa povedal, ne, joj, ne govori o te, o nekomu drugemu, ne, skrivaj. Ko ti okolica govori skrivaj, skrivaj, pač nekak imaš občutek, da je res treba skrivati, strah me pa je bilo res, da bom ostal sam, ampak z leti se človek navadi, vidi, da ni tako hudo in evo. In tudi z ozaveščanjem, kaj pravzaprav določena bolezen pomeni, ne? Tako, tako. Tudi prijatelja, s katerim ste si bila zelo blizu, omenjate zgolj s prijatelj, prej ste razložili zakaj, pa me zanima, če vas je ta njegova izdaja zelo prizadela v tistem obdobju in tudi ko danes pogledate malce z razdalje. Ja, zagotovo me je prizadela, predvsem, tako kot sem rekel, jaz grem vedno full in grem tudi v neko razmerje vedno full in. Kar pomeni, da sprejmem človeka v popolnosti in sem mu pripravljen vedno stati ob strani, mu pomagati tudi v ne vem kako hudih ali pa ne vem kakšnih težavah. In sveda me je taka izdaja prizadela. Moram reči, da nimam več nobene zdaj zamere za nazaj. Jaz sem si to nek način v glavi pomiril, ne? Pomiril, podelal, ne bom pa nikoli pozabil, to pač. Spomin pa bo ostal. In nekako stikov nimate danes? Ne, tudi jih ne iščem. Za mene pač imam zelo malo ljudi, ki so v mojem življenju naredili nekak četo, ampak ja, pride, se tudi kak tak najde. Zanimivo mi je pa, da ste kot strast omenjali tudi ples. Na tak način pravzaprav ste se tudi takrat spoznala z Matejo, ne? A še danes je ples način sprostitve ali pa vsaj strast, ali je to nekako že obdobje, ki je za vami? Ples je na nek način, moram reči, da skoraj v celoti zginil iz mojega življenja, razen ko se grem na kak parti pa si dam duška, kaj zelo rad naredim. Ne, to je bilo eno obdobje, se mi zdi, ki je bilo povezano in s prijateljem in z Matejo in nekako smo to s tistim časom, ko sem se rešel z Matejo, pa potem, ko sva se s prijateljem skregala, se mi je nekako zdelo, da mogoče pa tudi spet en korak naprej, da v plesu sem dosegel tisto, kar sem si zadal. Ampak velik del vašega življenja je bil nekaj, nekaj mu namenjate. Torej ni, da bi se po dnevni sobi malo zavrteli, ko je kak dober komad. Res je, s plesom sem se zelo, zelo dolgo let ukvarjal, mislim, da več kot 20 let. Bil sem petkrat v upravnem odboru ali pa predsedstvu Plesne zveze Slovenije. Ja, ogromno sem preplesal, ogromno tečajnikov naučil plesati. Ampak ja, to je bilo eno obdobje, ko me je ples res razveseljeval. Ampak je pa tudi res, da takrat je bilo podjetje, ne vem, 50 zaposlenih. Ja. Danes je podjetje 150 zaposlenih, v petih državah delamo in jaz sem se postaral. Nimam več fizično, ne, toliko energije, da bi delal dve službi naenkrat in je pač Mikropolo ostala nekak moja prva poslovna ljubezen. Zasebno pa, kot pravite, na plesišču pa si date duška. Zasebno pa je drugo. Spomnim se, ko sva že ravno pri plesu, da tudi, ko ste poučevali v plesni šoli, ne, se vam je nek posameznik ali par, ne vem točno, potem, ko je ugotovil, da ste direktor Mikropola, opravičil za nek podcenjevalni odnos. Pa ta podcenjevalni odnos ste tudi omenjali na delovnem mestu nek prizor s poštarjem. Potem, ko so ugotovili, kdo ste in kaj lahko date v zameno, pa opravičila. Ne. Mogoče naj bo recimo zaokrožen ta pogovor najin, da ni važno, s kom v življenju si in koga imaš nasproti za sogovornika, treba je vsakemu dati vrednost in... Jaz vedno rečem, pogovarjam se s človekom, ne s funkcijo. Uh-huh. In ko se nekdo z mano pogovarja, se pogovarja z Markom. To, da sem jaz direktor, je samo moja služba in me ne definira kot človeka. In zato res ne maram. Ne maram ljudi ali pa odnosov med ljudmi podcenjevalnih, ne, sploh ali do čistilke, ali do vratarja, ali do nekoga, ki je po ne vem zakaj nekem našem rangu nižji od nas. Jaz verjam, da smo vsi ljudje enaki, da imamo pač različne funkcije, s tem različne odgovornosti in zato tudi različno plačilo, ampak v osnovi je pa človek človek in tak bi se morali obnašati drug od drugega. In nekako naj to ostane v spominih vseh, ne? Da treba biti človek človeku. Točno tako. In najprej človek sam sebi.
Marko, najlepša vam hvala za tale čudovit pogovor. Hvala za povabilo. Jaz vam želim mogoče še kakšno nadaljevanje, da bralci še kaj izvemo, vam pa priporočam branje. Hvala. Hvala. Dragi gledalci in gledalci, hvala za ogled. Ostanite na BKTV. Še naprej želim vam prijeten večer in nasvidenje.